teu comando. Entrega, vom pustile na pragu. Gospod Jok niso dobri, nič jim ne manjka. Oni bodo že poskrbeli zate, ko jaz ne morem. Vem, da sem slaba mati, a drugače ne gre. Če bi bil tvoj oče pošten, bi bilo vse drugače. Obljubljal mi je, da boš postal imeniten gospod. Potem pa ni hotel več slišati zame. Ja, kaj pa naj bo? Kaj misliš, da je otrok? Poglej, čisto majhen je še, dojenček. Ampak, kaj je počel tukaj celo noč? V našem župnišču ni nobenih otrok in jih tudi ne bo. No, danes pa se v tenem našel tukaj. Menda ni padel z neba in kot kaže, tudi da boli ti tam drugam. Svoje otroke. Ampak pustiti ga pred župniščem, to pa tudi nikamor ne paše. Kaj pa govorite tako zgodaj? In ti, mata, ja kaj pa počneš z otrokom v naročju? Dobila sem ga. Pa ti kaj govoriš? Otroka se ne dobi pa tako izmeniti. Tukaj na pragu je ležal in jokal. Zdaj ni prvi, ki ga je mati zapustila. Ljudje smejali, če bi pred cerkvijo vesele plenice. Vodali še domišljo, da se nekaj. Ah, nič. Peter, Pavel, Glavar, 2. maja 1721. Bolj malo je, a vsaj nekaj vemo o njem. A o očetu in materi pa ni nič? To bodo ljudje ugibali. Ženske posili fane, bodo spet imeli nekaj za upravljanje. Le gledajte, da si ne bosta vidva preveč zmišljevala. Marta, odnesi za sedaj otroka v paru, potem pa pojdi k Basaju. Naj se gospodari njegova žena takoj oglasita pri meni. Upam, da bomo vse lepo uredili. Bog da je srečo, gospod župnik. Vsaj tole je pa cela Basajeva družina. Kam pa kam? Ali greste na Božjo pot, da ste se vsi skupaj odpravili od doma? Danes imamo drugačna pota, vesela in žalostna obenem. Naš Jernej, gre v ljubljanske šole, sosed ga bo spotoma peljal z vozom. Mi pa se bomo sedaj poslovili. Saj vem, da bo tako za najbolje. Rad pa bi bil duhovnik, tako kot vi, gospod župnik. Ja. Biti duhovnik, to je res lep poklic, pa tudi težak in odgovoren. Doseči pa ga ne more vsak, ki bi to rad. Treba je iti v šole, to pa veliko stane. Samo veliki kmetje si to lahko privoščijo za svoje sinove. Tebi, Peter, Pavel, pa so ta vrata verjetno zaprta. Oče, le dobro ga navadite na kmečko delo. Vedno mu bo prišlo prav, če bo močan in priden. Tale naš Peter Pavel, kar za svojega smo ga vzeli in radi ga imamo. Škoda, da ne more še on v šole. Prej je povedal, da paste živino, zraven pa bere knjige. Knjige? Ja kako pa si se naučil brati? Tega ne zna skoraj nihče v moji pari. Kaj to je dom in drugi, tistim najdenškom, ki ga imajo za svojega? Tudi tam je znani več ljubljanskim šolam. Pravijo, da so mu mestni dijaki kar naprej nagajali. Posmehovali so se mu, ker je prišel s kmetov. Nekaj časa je potrpel, potem pa je tri naenkrat premlačil. Prav je naredil, ampak zaradi tega se je tako zameril njihovim očetom. Pa županu in mestnim veljakom, da je moral drugamo šolo. Tudi jaz sem nekaj slišala o tem. Pravijo, da je sedaj v Gracu na Štajerskem. Bog ve, kje je to. Je pa res čudno, da so ga sploh poslali v šolo. Nima ne očeta, ne matere. Pri
Pastajevih meda tudi niso tako bogati, da bi podpirali tujega otroka. A ne veste, na župnik mu je pomagal. Ampak zdaj, ko ni več upravitelj kumenske posesti, ima predvsej manj dohodkov in bo težko kaj plačeval. Gospod župnik, ali me napoznate? Peter Pavel sem, vaš najdenčev. Oh, moje oči, zmeraj slabše vidim. Pa si res ti, kako si upravil šolami v Gradcu? Si dokončal bogoslovje? Si že posvečen za duhovnika? Res sem se težko preživljal, a v šoli mi je šlo kar dobro. Pripravil sem se že na posvečenje, pa se je spet zataknilo. Škof mi ni hotel podeliti redov. Pravi, da so taki predpisi. Saj sem ti povedal, da boš imel težave. Nezakonski otrok si. Ne veš niti, kdo sta tvoj pravi oče in mati. Tu pa je po cerkvenih zakonih zadržek, da ne moreš biti posvečen za duhovnika. Če bom čakal doma, z mojim duhovništvom nikoli ne bo nič. Pojdi vsem na Hrvaškem in tam počakaj, da bo na Malto peljala kakšna ladja. Medtem lahko živiš pri družini Zandonati. Saj so prijatelji barona tista ferata. Gre najprej pogledat Basajevi, potem pa se bom podal na novo pot. Z Bogom, gospod župnik, molite za me, da bom končno dosegal, kar si najbolj želim. Srečno pot, Peter Pavel. To leto ženici ne tič ne miš. Duhovnik si pa še maševati ne smeš. Prav tako ne smeš krščevati, ne spovedovati in ne pokopavati. Pri meni si za kaplana, pa te ne morem poslati niti k bolniku, da bi ga pripravil na zadnjo uro. Hudo mi je, da vam ne morem pomagati kot duhovnik. Sem pa v tem letu naredil veliko drugega. Obhodil sem celo župnijo. Povsod sem srečeval ljudi in jim svetoval, kako naj gospodarijo. Koliko več bi lahko pridelali, če bi jim kdo povedal, kako je treba delati. Nobene lakote ne bi bilo več v naših krajih. Jaz že nekaj sestavljam o čebelah. Posebno o njihovih maticah in o rojenju. Pa ne vem, če bo kdaj kaj išlo. Če bi pisal po nemško, ne bi imel nobenih težav. Ti pa res nikoli ne odnehaš. Zmeraj hočeš nekaj novega in boljšega. Me prav zanima, kaj vse se ti podi po glavi. Glejte, tamle bi lahko postavili novo beneficijatsko hišo. V njej bi živel kaplan. Prostor bi bil še za knjižnico in tudi za šolo. V njej bi rad učil nadarjene dečke, da bodo lažje šli naprej v šole. Poslušajte, gospod župnik, prav tole čakam že celo leto. Sam papež Benedikt 14. so podpisali dispenzo. To je zdaj rešeno. Dobil sem dokončen spregled zadržka zaradi nezakonskega rojstva. Zdaj bom lahko zares opravljal to, kar me veseli in kar je moj poklic. Peter Pavel, tega sem pa res vesel. Čestitam ti, da ti je po vseh križih in težavah le uspelo. Velike skale so ti zapirale pot do cilja.